živijo, zjutraj zajtrkujejo v letalu, opoldne kosijo na parniku in zvečer večerjajo na vlaku. In spijo v kamionih in ti kamioni drvijo, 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 drvijo. Sklical sem vas, da bi vam razložil. Posameznik in oseba je ena sama in ista oseba. Jaz nisem jaz sam. Nekdo drug sem. Nekdo drug v nekem drugem. Barvi ste drug pred drugim. Strahovi, pantomi, prazne marnje. Moj mož se ukvarja z važnejšimi, vzvišenimi stvarmi. Govornik, ki ga čakamo, on bo odgovarjal namesto mene. Na vse, kar nas teži. Kdaj? Ta trenutek bo kmalu prišel. Poslušajte me. Izkušnje vam na vseh področjih življenja. Poslušajte ga, izkušnje vam. Nisem egoist, ukvarjal sem cel sistem. Veliko sem trpel. Veliko trpel, poznal. Veliko sem trpel. Sistem. Samo, če boste dobro poslušali moja navodila. Samo, če boste poštivali. Rešimo se. Rešiti ni bomo dušo vzraševanje. Rešimo se, da je ena sama resnica za vse. Ena resnica za vse. Obojte, da obojte me, kaj bom popolnoma se prepričan. Nikoli, nikoli. Govornik bi že moral biti tu. Ne morem. Ne morem.
Imam talenta. Imam se papirje, vse dokumente. Kaj se moram? Govornik bo prišel. Vlastnikom tega prostora, arhitektu, zidarjem, ki so bili tako dobri, da so postavili te zidove. In izkopali temelje. Elektrokičarjem. Hvala tudi mizarjem, ki so napravili te udobne stole, na katerih lahko sedite. Spretnemu rokodelcu, ki je izdelal te udobne fotelje, v katere se je mehko ugreznilo vaše veličanstvo. No, kar pa mu ne brani, da ne bi ohranilo resnega. Hvala vsem tehnikom, izdeloval sem papirja, piskarjem. Hvala lastnikom tega prostora, organizatorjem, ki so omogočili na tojšnji sestanek, AGRFT-ju, MGL-ju. Hvala vsem vam, ki ste prišli. Ja. Ja. Hvala Ivanu. Karin. Za škatle. Za škatle. Za prehrano, urca. Kinderjoy. Kinderjoy. Derby. Policij. Hvala. Hvala Mateju, režiserki. Hvala. Hvala. Gaji. Gaji za plakate. Hvala Niki. Hvala Niki. Hvala Karin. Hvala komisiji. Hvala babi, da si prišla. Hvala. Hvala. Moje družini, mojemu očetu, mojemu mami, ki mi je dala vse, mojemu dve pobratu. Moja, krivica. Hvala.
Hvala etnologiji da me ni zanimala. Hvala. Hvala te. Hvala te. Moja. Moja Eva. Moja Medeja. Moja Vidržinja. Moja Semiramis. Daj, kak sad uledaju. Najno življenje se lahko neka, v tej tihi časti. Moje življenje je bilo tako polno. Kaj ti zdaj te puščam skrb tebi, dragi prijatelji govornik. Te puščava skrb tebi, dragi prijatelji govornik. Izpovej vse. Povej vse, ne zanemarjaj zdaj šaljivih, zdaj ganljivih, zdaj žalostnih zgodb iz mojega privatnega življenja. Govori o mojih okusih. Zabavni sladkosti. Ja. Govori o njej, o tem, kako je znala pripravljati svoje turške paštete, svoje zajče paštetice na normandijski način. Papiljane paprike. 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 Računam na te, govornik. Mi dva se bova po dolgih letih dolgotrajnega truda samo še poslovila. Zdaj? Zdaj. Umriva v polni slavi. Da bodo v nama govorili. Pa da bova vsaj tvoja ulica imela. Nama bo vedno. Ti, ki si vedno verjela vame. Sem želel zelo sva. Skupaj. Umreti v enega. Osim da. Da najno mlado. Meso. Telo. Telo. Meso. Meso. Isti črnički. Požro. Skupaj. Zapustila bova sledove, ker sem človeka.